Peto obletnico bomo imeli v ponedeljek 13. decembra. Mora izkoristim priliko in grem k naslednji tezi. Čestitam odvetniku Rudiju Volku in prehajam tezi, kar imamo, smo si priborili, dobili sami. Država nam v tem oziru ni podarila ničesa. In to se kaže zdaj aktualno tudi v tej reformni skupini. To je prvi poizkus po letu 1972, ko Avstrija skuša navidezno nekaj reformirati. Sam sodelujem v vseh treh skupinah, prva šolstvo, kjer je stroka sama dognala vse potrebe, ki smo jih slišali v argumentih predgovornice. Upadanje znanja jezika, to se pravi na vseh nivojih ugotavljajo, potrebni so nujni ukrepi, zaključek skupine pred kratkim na Dunaju, zelo dober moderator z ministrstva za šolstvo. Kar se bo od tega uresničilo, je pa stvar politike. Vi ste spisali potrebe. Druga skupina, regionalni razvoj. Od Mađarov, od Hrvatov na Gradiščanskem, od Slovakov na Dunaju, do Čehov, do nas koroških Slovencev, vsi smo ugotovili, da smo pač prestopili čas mržne v Evropi, meje so odprte, Slovenija je novi sosed, tudi Mađarska, Slovaška, Češka, vsi smo v Evropski uniji in danes ugotavljajo reformatori manjšinske zakonodaje, da so baje narodne skupnosti celo koristne v tem procesu. Ker pri vlaganju avstrijskega kapitala se jih najraje poslužijo, ker razumejo njihov jezik, a fino. To je pa nastavek reforme. Tam, kjer se je pa zapičilo res na las in stopili so kar lasje po konci, je pa ključna tema, strukturna in pravna vprašanja. Da recimo moderator, ki je vsekakor eden glavnih ustavnih svetovalcev avstrijskega kanclera in s tem šefa vlade, področje celotne topografije kar izločil. O tem pa mi v tej skupini ne bomo govorili. To je stvar politike. Kakšna je bila, vemo. Kje so pravne osnove, vejo oni in vemo mi. Ampak ta debata je izluščena. Tista pa, ki nas najbolj tepe in mori, je razdvojenost znotraj narodne skupnosti. Tam so pa, oprostite mi ta izraz, da se nahajamo v letu 1918, 20 v Abwehrkampfu, ki so ga premestili iz Celovca na Dunaj. Tako, kot se branijo resničnih reform, večje, demokratične zasedbe enih svetovalnih ali odločujočih gremijev pri narodnih skupnostih, dunajski uradniki kot prvi, politiki pa še bolj, to je kot klasični Abwehrkampf 20. leta. Čim bi dobili demokratično legitimirane, močne sogovornike, stori avstrijska politika še danes vse, da to prepreči. Problem pa je v tem, da imajo zelo dobro predobljene, nagovorene, ne bom trdil, s težkim denarjem kupljene sogovornike, tudi v naših vrstah. Ki pa sami nočejo nobenih sprememb s tem, da ohranijo svoje pozicije in to je seveda v tej situaciji strašna težava. Skušamo, in v tem vidim tudi zdaj glavno nalogo Narodnega sveta, spraviti skupine skup, da skupnim jezikom povemo Avstriji to, kar je dejansko osnova. Nismo odkot prišli, se ne pregnali, se ne pretepli. Smo na tem prostoru domači, imamo svoje pravice, ki jih zagotavljajo mednarodne pogodbe in tudi avstrijska ustava. Zaključil bi s tem, da je nekaj zelo pozitivnih nastavkov. Narodna skupnost kot taka je postala manjša, je pa, imam občutek včasih, bolj samozavestna. To izpričuje tudi to, da imamo v naši organizaciji trenutno zelo vplivnega, zelo uglednega predsednika, mislim, tudi to nam koristi. Koristi nam, da je Slovenija članica Evropske unije, da se nahajamo v popolnoma novih, odprtih, političnih,
kulturnih, jezikovnih dimenzijah. In ker sem ravno tam od zadaj nagledal gospoda Romana Grudna z Ministrstva za šolstvo, teh projektov bi si želeli več. Konkretnih, jezikovni tedni v Sloveniji, kjer nadoknadimo tiste deficite pri učenju jezika, ki jih koroška šola ne ponudi. To so operativni projekti, ki nadomeščajo to, kar bi morala storiti Republika Avstrija, dežela koroška in avstrijsko šolstvo. Pohvalil bi rad predgovornico, predsednico, kultura je apsolutno dejavna, je aktivna, je atraktivna in to so apsolutno pozitivni faktori, tudi zelo vplivni, dobri, kvalitetni, izobraženi koroški Slovenci, ki pa jih žal manjka na Koroškem. Pred kratkim sem slišal podatek, da s tem faktom nismo tepeni samo mi kot koroški Slovenci. Koroška kot taka je tepena, ker iz te politične situacije so najboljši ljudje ušli. Na Dunaju je med 60 in 70 tisoč korošcev. In en kritičen Dunajčan mi rekel, vam manjka 20 od teh 70 tisoč ljudi in bi se dežela in vzdušje v deželi spremenilo. Sami moramo delati na tem in samo zavesti. Dobre volje, upanja in tudi potrebne energije nam ne manjka. Hvala lepa za pozornost.